Zdravljeni, lepo pozdravljeni na četrti okrogli mizi iz serije Gradovi na razpotju, ki jih organizira Zgodovinski inštitut Mirka Kosa ZRC SAZU v sodelovanju z esterologom dr. Igorjem Sapačem. Po treh okroglih mizah še vedno stavimo na Štajerskem. Prve tri okrogle mize so bile posvečene dvorcem oziroma gradovom Slivnica, Podčetrtek in Vrtnava. Danes pa bo beseda tekla o gradu Cmurek. Grad Cmurek je en poseben primer, gre za enega najstarejših gradov, pa mogoče tudi enega najmanj poznanih pri nas. S tome, kot sem se pogovarjal tukaj pri nas v srednjem slovenskem prostoru in sem napovedal, da bo naslednji grad Cmurek, je bilo prvo vprašanje, kje pa je to? Za tiste, ki ne veste, čeprav mislim, da več imam tukaj, vsi veste, gre za grad na desnem bregu Mure, to je skrajna vzhodna meja občine Šentilj, ne? Blizu, relativno blizu Gornje Radgone. Grad pa ni manj znan ali nepoznan samo tukaj v srednjeslovenskem prostoru, ampak ima poseben status tudi med samimi domačini, kajti, kot sem se pogovarjal, z našo današnjo gostjo, doktorico Sonjo Bezek, je rekla, da tudi sami domačini gradu, dokler je bila noter bolnica za duševne bolnike, niso dojemali kot nek del okolja. Bili so zelo ločeni. Sama grajska stavba in okolje so bili zelo ločeni. Omenil sem, da je grad Cmurek ena najstarejših gradov pri nas. Gospodje, ki se omenujejo kot Cmureku, se omenjajo že v 12. stoletju. Sama stavba sicer je omemba sama stavba iz 13. stoletja. Na njem so se zvrstili zelo pomembne srednjeveške štajerske plemiške rodbine od cmureških in tušinskih, potem so ga pridobili celjski grofje. V začetku 15. stoletja pa grofje Štubenbergi, ki so ga obdržali potem do 20. stoletja, do leta 1931, ko ga je kupil takratni grajski oskrbnik Anton Mali. Poseben položaj Cmureka, oziroma lahko bi rekli skoraj ta njegova tragedija, je bila ta, da je po prvi svetovni vojni bil odrezan od svojega trškega zaledja, se pravi trg, ki je nastal pod gradom avstrijski Murek, je ostal na levem bregu Mure, medtem ko grad na desni, se pravi trg v Avstriji, medtem ko grad je prišel v kraljevino SHS. Grad je bil sicer večkrat prezidan, kot bomo slišali. Na prvi pogled se mogoče niti ne zdi, da gre za neko srednjeveško stavbo. Ima pa zanimivo romansko jedro in tudi nekaj zanimivih romanskih elementov. Tudi sama lega gradu je zelo zanimiva na takem strmem hribu. In če se namotim, je zelo več strani naravno zavarovan strani, tako da se ta samo po eni strani pride do nje. Po drugi svetovni vojni je bila Cmureku bolnica za duševne bolnike, skupaj s bolj znanim gradom Hrastovec, ki je blizu. Od leta 2004 je pa prazen. Zdaj, kaj pomeni prazna stavba, si najbrž lahko predstavljamo. Imamo veliko primerov grajskih stavb, ki so ostale prazne in kaj se z njimi dogaja, kaj se je zgodilo, lahko vidimo. Po navadi se začnejo najprej ropanja noter, opreme, raznih drugih elementov, celo kamnoseških. Potem začne propadati, odrese streha in v končni fazi gre grad po poti propada. No, da se to ne bi zgodilo, se je organizirala skupina lokalnih zanesenjakov, bi lahko tako rekli, ki skušajo vrniti gradu nek življenje, poiskati sebine. In sicer ustanovil se je zavod Muzej norosti, katerega predstavnica je dr. Sonja Bezek je danes z nami in nam bo tudi v nadaljevanju kaj več povedala o tem. Z nami sta tudi potem gospod Davor Dominkuš, ki je predstavnik lastnika gradu, se pravi Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve. Z nami je seveda tudi dr. Igor Sapač, ki nam bo predstavil grad. Moral bi se te naše okrogle mize udeležiti tudi gospod Srečko Steinbacher z Mariborske enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine, vendar se je žal pravičen, očitno tudi nekoga, ki bi ga nadomestil danes ne bo, zato bo vlogo delo prevzel kar Igor Sapač, ki tudi pozna to konzervatorsko, restauratorsko problematiko gradu. Tako da bi zdaj pravzaprav najprej kar predal besedo dr. Sapaču, da nam predstavi
kaj je to, kot smo napili grad Smurek. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni. Ja, grad Smurek je res eden spet najpomembnejših, lahko rečemo, grajskih objektov v slovenskem prostoru. Že stroka je recimo to njegova vrednost zelo zgodaj prepoznala, že nekje v 50-ih letih so ugotovili, da ta renesančna stavba, kot jo danes poznamo, skriva nekaj bistveno starejše, bistveno bolj pomembne elemente iz obdobja romanike iz 12. stoletja. No, že tam v letah 1975 je bil grad uvrščen med 50 najbolj pomembnih, najbolj kakovostnih grajskih stavb na Slovenskem, uvrščen na seznam spomenikov prve kategorije. Po drugi strani pa je mogoče opažati, da je to tudi, lahko rečemo, neka prezrta grajska stavba, ne, ki je tudi recimo značilno ta fenomen, mogoče zrcali knjiga umetnostne spomenike v Pomurju, ki je zdaj pred kratkim išla, recimo, ki te stavbe sploh ne obravnava, kljub temu, da je tule prva, pravzaprav, ki podpira ta prostor. Da je to prva stavba, ki odpira ta pomorski prostor in da bi jo seveda nekje trebalo približati javnosti, sem se nekje odločil pred 5 leti narediti neko tako osnovno raziskavo, zbrati tisto gradivo, ki je do zdaj na razpolago z tega področja in takrat je veliko ta raziskava nastala v neki posebni priliki ob 80. rojstnem dnevu doktorja Ivana Stoparja, ki si je vsa leta prizadeval nekje, da bi ta stavba bila deležna neke poglobljene raziskave z različnih vidikov od zgodovine do umetnostne zgodovine, mogoče tudi do arheologije, ampak zaradi seveda te posebne funkcije, ki jo je imel ta grad po drugi svetovni vojni, to ni bilo mogoče. No, po posebnem pomenu gradu govorijo že upodobitve, ki jih je cela vrsta in ki jih je mogoče nekoliko več kot pri drugih gradovih iz slovenskega, zlasti pa štajerskega prostora. Ta vrsta se začne tam že na začetku 17. stoletja z Klobučevičevo skico, ki kaže po eni strani grad, po drugi strani trg Cmurek, kot seveda dva elementa, ki sta neločljivo povezana, tista povezava, ki je danes dosti bolj zrhljana zaradi državne meje, potem že leta 1649 nastane upodobitev gradu Matevža Merija, enega najpomembnejših evropskih topografov, ne samo 17. stoletja, ampak pravzaprav vseh obdobij. In zanimivo je, da je Cmurek pravzaprav edini grad, ki je deležen recimo te prestižne upodobitve v slovenskem prostoru. Razen Cmureka v Sloveniji merjamo podobi samo še mesti Škofje Loka in pa Kranj in ta upodobitev seveda priča o nekem posebnem pomenu, ki ga grad ima v tem času. Ne. Potem zanimivo je recimo, da za to Merjanovo upodobitev obstaja tudi ročna skica. Sicer original se je nekje izgubil v vihrah druge svetovne vojne, ampak nesreča obstaja še njena fotografija. No, potem pa sledi cela vrsta mlajših upodobitev, ta recimo znamenita spet v seriji Georga Mateusa Fischerja v sklopu topografskih upodobitev štajerskih gradov iz okrog leta 1680. Potem pa serija upodobitev iz 19. stoletja, ki se začne z to Runkovo upodobitvijo, tam iz okrog leta 1800, potem upodobitev v tako imenovani stari kajzer in suiti iz okrog 1830, ki je pravzaprav samo nek posnetek te starejše Runkove upodobitve. Ključna razlika recimo med temi starejšimi upodobitvami iz 17. stoletja in mlajšimi iz 19. stoletja je ta grad nima več tistega svojega glavnega stolpa, ki je bil tak poseben prostorski poudarek, dominanta, ki je kazala, da gre tu za neko srednjeveško grajsko stavbo. Pozneje, ko ta stolp odstrani, recimo, stavba dosti bolj novoveško deluje kot pravzaprav nek neutrjen dvorec. Potem
proti sredini 17. stoletja oziroma po sredini sledite še dve upodobitvi. Ena je tale prva Jožefa Kubaseka, graškega slikarja iz leta 1845, potem pa Karla Reicharta iz 60. let 19. stoletja in potem se pa že začne obdobje fotografije, ko nastane tudi cela vrsta razglednic gradu, večinoma kažejo to značilno zunanje vseh projektov z mostom čez reko Muro, no nektere redkejše pa tudi samo arkadno dvorišče. In po teh upodobitvah nekje zelo hitro lahko spoznamo, da se grad vsaj tam od začetka 17. stoletja do danes nikaj bistveno spreminjal, da gre za eno zelo staro grajsko celoto, ne, ki mogoče prav zaradi tega, ker ni doživljala nekih bistvenih sprememb funkcije, tudi velja za obdobje po drugi svetovni vojni, je ohranila celo vrsto pomembnih kvalitet po eni strani iz srednjeveškega obdobja, po drugi strani iz obdobja renesanse, tam predvsem v drugi polovici 16. stoletja. Če mogoče najbolj pomembna sprememba, ki je zaznamovala ta grad, je bil pojav državne meje po letu 1918, ki je odrezala, kot rečeno, grad od samega naselja, s katerim je skozi stoletja tvoril eno celoto. Zdaj, gradovi v slovenskem prostoru so razmeroma pozno postali nek predmet umetnostno-zgodovinskih obravnav. Dolgo časa so pravzaprav vsi gradovi v slovenskem prostoru brez izjeme veljali kot, lahko rečemo, spomeniki neke tuje vladavine nad slovenskim življem. In zaradi tega razmeroma pozno se začelo njihovo sistematično proučevanje, evidentiranje. Do danes pravzaprav nimamo nekega seznama najpomembnejših in hkrati najbolj ogroženih grajskih stavb. Ampak zanimivo, da Cmurek, kljub temu, da po drugi svetovni vojni dobi menda najprej funkcijo doma ostarelih, potem deluje v sklopu zavoda Hrastove strate, da je že razmeroma zgodaj deležen tistih osnovnih raziskav, ki pokažejo njegov izjemen pomen v okviru te grajske dediščine na Slovenskem. Prvo pionirsko delo opravi dr. Marijan Zadnikar, ki se sicer predvsem ukvarja za sakralno arhitekturo, predvsem za romaniko in v sklopu svoje doktorske disertacije, ki je nastala tam že v 50-ih letih, tako je pravzaprav po drugi svetovni vojni, tudi odkrije ta grad Cmurek, nekaj pravzaprav neka renesančna arhitektura, ampak za to mogočno kuliso, najpomembnejše je mogoče to veliko renesančno arkadno dvorišče, eno največjih, kar jih imamo v slovenskem prostoru. Za to renesančno kuliso se pa skrivajo neki bistveno starejši elementi in sicer iz tistega časa, ko pravzaprav na slovenskih gradovih kaj podobnega ne srečamo. Po eni strani je tu ta relief človeka, ki ga požira zmaj, da po interpretaciji dr. Emilija Nacevca naj bi šlo tukaj za alegorijo jeze, po nekih novejših interpretacijah je to spet mogoče tvegano trditi, ampak vsekakor gre za element, ki ga drugje v slovenskem prostoru na grajskih stavbah ali pa recimo na profani arhitekturi ne srečamo. Po drugi strani pa ta luneta oziroma tale timpanon za tako tračno pletenico, spet element, ki je poseben, ki ga srečamo bolj ali manj v nekih fragmentih na sakralni arhitekturi, na grajski arhitekturi pa je to izjemna redkost, ne samo v slovenskem prostoru, ampak tudi v nekem širšem srednjeevropskem prostoru. In neko presenečenje, ki so ga pa pravzaprav te zadnje raziskave gradu pokazali, je pa ta, da tu ni šlo za nek fragment, ki bi bil sekundarno vziden na to lokacijo, ali pa da je to nek fragment mogoče nekega portala grajske kapele, kot bi glede na kvaliteto tega elementa najbolj sklepali, ampak vse kaže, da je bil to glavni vhoden portal v grad in da je že v 12. stoletju na tem mestu ta element obstajal in da je bil to zaključek glavnega grajskega vhoda izjemnih dimenzij na širine 2 metra, višine približno 3 metre, kar priča o izjemnem pomenu tega gradu že v 12. stoletju, kaj podobnega, kot rečeno, drugje zdaj pa
srečamo, gre za nek element, ki očitno kaže, da je tu šlo res za nek grad, ki je presegal pomen teh običajnih ministerijalskih gradov, kar jih pač po slovenskem prostoru poznamo, predvsem tam v 12. in pa 13. stoletju. No, do prednedavnim raziskave same grajske stavbe kaj več niso uspeli ugotoviti po teh elementih, se pravi, predvsem iz obdobja renesanse in teh redkih elementih iz obdobja romanike se da razpepati, da je to pomembna celota, ampak ni pa bilo mogoče nikjer teh elementov povezati skupaj v neko zgodbo, če lahko tako rečem. In šele ta zadnja faza raziskav od leta 2009 naprej nekje pokazala, kako zelo komplicirana je ta geneza te stavbe, da je pravzaprav nekih vse o desetih stavbnih fazah skozi čas lahko govorimo in da so nekateri elementi res vrhunski, neprimerljivi z večino drugega gradiva v slovenskem prostoru. Ne, že. Recimo, zanimiva je ta severna fasada, ki jo običajno zakriva zelenje, fasada, ki je obrnjena proti reki Muri, proti Avstriji, ki do zdaj ni bila deležna obnove, tako kot druge dve bolj dostopni fasadi. Tukaj se kaže taka izjemno pravilna zidava iz takih pravilnih kamnitih blokov, zidava, kot vas srečamo v obdobju romanike, predvsem v 12. stoletju, samo na tistih najpomembnejših gradovih, kot so bili recimo Ptujski grad, grad Reichenburg, stari grad v Mariboru na piramidi, na drugih gradovih pa je ta zidava običajno v slovenskem prostoru bistveno manj kvalitetna. Ne. Po drugi strani neka okna iz obdobja renesanse, ki so bila spet izjemnih dimenzij, okna, ki so segala od tal do vrha prostora, okna nekdanje renesančne slavnostne dvorane, ki spet v, recimo, v slovenskem prostoru v takšni obliki ne srečamo. Potem na praktično celotni grajski stavbi nastopajo posebni okenski okviri, ki imajo zgoraj motiv rozet, oblikovanih kot neke metope med triglifi, ne, spet nek element, ki kaže na nek izjemen pomen tega gradu v obdobju renesanse. Potem je to cela vrsta zelo kakovostnih kamnitih portalov, spet takšnih, kot jih recimo drugje v slovenskem prostoru ne srečamo. Vključno z glavnim grajskim portalom, ki je še ostanek neke večje celote portala z dvižnim mostom. Dvižnega mostu sicer ni, pa ohranjen še ta lesen mostovž preko grajskega obrambnega jarka, spet en redkih tovrstnih elementov v slovenskem prostoru. No, po drugi strani je portal tudi zanimiv zaradi oplesane letnice 1628, ki nekje dokumentira zaključek teh velikih renesančnih prezidav, ki so trajale praktično 7-8 desetletij vsaj. In pomembno tudi zaradi inicijalk, ki so vplesane VHVS, ne, se pravi Wolf Herr von Stubenberg, se pravi gre za enega predstavnika družine Stubenberg, ki je tu, kot smo prej slišali, dolga stoletja na gradu prebivala. Potem so še recimo neki manjši, nadrobnejši detalji, recimo ta dvojni portal, kjer gre za kombinacijo vhoda v klet, vhoda v pritličje, je zelo zanimivo tudi enkrat na slovenskem gradivu. In če nadrobne takšne stvari pogledamo, so zelo pomembni tudi kot neki zgodovinski viri. Ne? Tu imamo recimo na tem portalu sicer precej poškodovano kartušo, ne? Z vklesano letnico, ki se sicer malo težje vidi, ampak še kot temu dovolj dobro. Dobro, 1532, ne, se pravi 1532, kot očitno čas neke zadnje poznogotske prezidave tega gradu pred obdobjem renesanse. Potem so tu še elementi, ki jih danes ne moremo videti, ker so zakriti, ampak ohranjeni. Grad je slovel po poslikanih lesenih stropovih. Ne. Večino so naši gradovi seveda v obdobju renesanse dobili takšne značilne rezljane lesene strope, ne, predvsem v teh najbolj reprezentativnih bivalnih prostorih, ampak Smurek je edini, ki je imel celo vrsto poslikanih stropov in očitno so te poslikave še iz 16. oziroma iz prve polovice 17. stoletja. No, pozneje oziroma v zadnjih letih delovanja
zavoda, to nagrado so bili ti stropi zaščiteni oziroma prikriti z spuščenimi stropovi, ampak pod njimi so še v celoti ohranjeni. No, zanimiv podatek je pa tudi ta, da je družina Štubenberg prednje grad prodala oziroma že malce prej v poznem 19. stoletju del opreme, med to opremo tudi del teh stropov, pa potem del grajskih portalov, prenesla na drug svoj bližnji grad, ki je še danes v lasti te družine. To je grad Gutenberg, vzhodno od Gradca, v bližini mesta Vajc. In mogoče, če bi kdaj res neko kompleksno študijo o gradu Cmure delali, bo na vsak način seveda treba upoštevati tudi to opremo, kot rečeno, danes ohranjeno tudi v gradu Gutenberg. No, tu se mogoče ne gre omejiti pri ogledu samo na samo grajsko stavbo, ampak zelo pomembna za njo je tudi njena okolica, ne, od te mogočne lipe, ne, mogoče enega najpomembnejših oziroma najlepših tovrstnih dreves, poleg tiste znamenite lipe na gradu Turjak, ne, potem pa seveda tudi nekdanja grajska klet, gospodarsko poslopje, ki ga kaže tudi ta Merjanova upodobitev iz leta 1649, zelo kvalitetna stavba, po eni strani po svojih proporcih, po drugi strani pa tudi po detaljih. Jaz v slovenskem prostoru skoraj ne poznam nekega gospodarskega poslopja grajskega, ki bi imel tako kvalitetno, recimo, obdelane okenske okvirje, potem v notranjščini obokane konstrukcije, v glavnem tudi objekt, ki je vreden vse pozornosti in seveda tudi ohranitve. Potem je tu še sklop objektov, lahko rečemo tikov, prehodu čez reko Muro, ki nekje tvori neko povezavo med samim trškim naseljem, nekdanjim Cmurekom in pa grajsko stavbo. In to so tudi, se pravi, teme oziroma objekti, ki jih je nujno treba upoštevati, da lahko nekje korektno vrednotimo ta celovit pomen gradu Cmurek. No, treba je omeniti, če sem mogoče pokazal to severno grajsko okolico kot neko vez med gradom in reko oziroma naseljem na drugi strani mejne črte. Tudi grajsko okolico na južni strani, po eni strani je tukaj nekdanja velika grajska pristava, ki je nastala tam okrog leta 1800, pa potem pozneje dobi podobo in pa status samostojnega dvorca, to je dvorec Novi Kinek. Danes še najbolj, lahko rečemo, neka historistična arhitektura tam iz poznega 19. Stoletja, znamenita tudi po zadnjem predvojnem oziroma medvojnem prebivalcu, doktorju Sergeju Kaprolovu, legendarnem ruskem zdravniku, ki je med svetovnimi vojnama tukaj našel nov dom. In potem kot povezava med dvorcem Novi Kinek in pa gradom Cmurek, ena zanimiva stavba, ki je tudi pravzaprav drugi v slovenskem prostoru v takšni obliki ne srečamo, to je Petkov mlin, arhitekturna dediščina, lahko rečemo takšna značilna zgodna arhitektura iz časa industrializacije, ko je bilo značilno, da so industrijske objekte oblikovali kot neke palače. Ne? Tudi recimo ta stavba navzven izgleda pravzaprav kot neka imenitna meščanska hiša, kot nek dvorec, to mansardno streho z lepo razštenjeno fasado, no, v notranjščini pa mlinski objekt, ki žal sicer danes več nima prvotne opreme, ampak je kot stavba, kot nek volumen pa seveda ohranjena v popolnoma avtentični obliki in upajmo, da bo tudi preživela še vsaj nekaj časa, ker kot rečeno, takšnih objektov je pri nas že zelo malo. Zdaj, ko smo si tak na hitro ogledali grad Cmurek, njegovo okolico in te njegove najpomembnejše stavbne sestavine, pa mogoče še prav, da par besed namenimo stavbnemu razvoju, da pri samih zgodovinskih podatkih se ne bi mudil, ker Miha mislim, da že dovolj celovito nakazal te glavne poudarke oziroma glavne prelomnice v njegovi zgodovini. No, stavbna zgodovina je pa tista, ki kot rečeno do zdaj ni bila nekje celovito obdelana in leta 2009, kot rečeno, kot neko rojstvo dnevno darilo našemu najpomembnejšemu
gastroenterologu dr. Ivanu Stoparju, ki sem se lotil tega analize, ne, ki zdaj seveda ni ne vem kako poglobljena, tu ni bilo mogoče narediti nekih destruktivnih sondažnih raziskav, ampak bilo je mogoče izmeriti grajski tloris in s pomočjo številnih elementov, ki so vidni in pa tudi seveda analogijne upoštevanju nekih zakonitosti stavbnega razvoja primerljivih grajskih stavb v širšem prostoru in slovenskem in avstrijskem priti do nekih osnovnih ugotovitev, kar se tiče razvoja stavbe tega gradu od 12. Do 19. oziroma do 20. stoletja in pokazalo se, da je tukaj mogoče govoriti vse o 10 stavbnih fazah skozi čas, da gre za eno izjemno kompleksno zadevo, eno mogoče najbolj zanimivih, ki še čakajo raziskovalce v slovenskem prostoru v prihodnje. Zdaj, nekateri elementi, ki so izpričani na starih upodobitvah, danes ne obstajajo več, ampak na srečo imamo v bližini neke objekte, ki so primerljivi vse z nekaterih vidikov, da si lahko tudi na tak način pomagamo. To je recimo najprej treba upozoriti na grad Ernauš oziroma Ernhausen, stavba tik tudi za slovensko-avstrijsko mejno črto, stavba, ki je po prvi svetovni vojni ostala na avstrijski strani meje in tu se je recimo ohranil ta glavni grajski stolp Bergfried, očitno zelo podobno kot je tudi nad Cmurje, ko obstajal tam do nekje leta 1800. Po drugi strani pa tudi stavba, ki ima očitno tisto prvotno tlorisno zasnovo iz 12. stoletja, skoraj povsem enako, kot je bila tudi na Cmurjeku. Glavna razlika je ta, da je Cmurjek bistveno bolj ambiciozno rastel, je večja stavba nastala, Ernauš se je nekje omejil na tisto prvotno velikost iz 12. stoletja. No, kot zanimivost je treba to poudariti, da je tudi ta stavba recimo prazna, ne, da tudi v Avstriji nimajo vedno optimalnega odgovora, kako takšne stavbe recimo nekje napolniti z novim življenjem. Glavni recept je pač neko redno sprotno vzdrževanje, da vse tisto, kar je do zdaj preživelo stoletja, nekje zadržimo in počakamo pač na neko ugodno priložnost, ko bo mogoče iz tega narediti kaj več. No, o samem gradu Cmurjek in recimo njegovem pomenu v 12. stoletju tudi lepo govori cerkev, današnja župninska cerkev v Cmurjek oziroma v mestu Murek na avstrijski strani meje. Pred nekaj leti so presenetljivo ob priliki nekaj izdelave tajnega gretja v te cerkvi naredili preventivne arheološke raziskave, ki so razkrile, da je v tej veliki baročni cerkvi, nekje bi rekel po obsegu, čisto bi rekel takšna začinna baročna arhitektura, skrita romanska cerkev z izjemno dolgo ladjo in ravno zaključenim presbiterijem. In presenetljiva je bila ta izjemna velikost te romanske stavbe, namreč gre za enkrat večjo oziroma enkrat daljšo stavbo, kot je, bi rekel, v istem času obstajala cerkev v mestu Maribor in pravzaprav ne znamo si razložiti, zakaj je tako velika cerkvena stavba nastala v tako majhnem trgu, kot je takrat Cmurjek bil. Očitno je stavba oziroma ta ambiciozna zasnova povezana z lastniki gradu Cmurjek, z gospodi Cmureškimi in to je, bi rekel, en tak lep indic, ki nam daje misli to pomeno, pa tudi v obliki gradu v tistem prvem obdobju v 12. in pa 13. stoletju. In na podlagi vseh teh drobcev, seveda jih je še cela vrsta, zdaj tukaj nekako ne gre vseh teh detajlov naštevati, je bilo mogoče dokaj zanesljivo, vse upam si to reči, rekonstruirati ta stavbni razvoj tudi v takšni grafični obliki. Najprej grad imel očitno takšno obliko, približno kvadratna osnovna tlorisna ploskev, stanovanjska stavba, palaci, ne, kot tisti najpomembnejši element vsake grajske stavbe že tudi v tem prvem obdobju in grajski stolp ob glavnem grajskem vhodu, kot rečeno, okrašenem z tem
lepo okrašenim timpanonom. No, treba je poudariti tukaj, da samo najbolj izjemni gradovi v slovenskem prostoru so imeli že v tisti prvi stavbni fazi takšen stolp, ne, ki je bil po eni strani seveda obrambna zadeva, po drugi strani pa predvsem statusni simbol. No, zanimivo, Cmurek zelo hitro dobi še drug stolp, ki je še malo večji od prvega, ki očitno prvotno stoji samostojno, ne, takim stolpom običajno rečemo protognaku, ne, izpostavljeni stolp na tisti najbolj strateško pomembni točki in grad dobi zelo hitro, vsaj še pred koncem 13. stoletja, še drugo stanovanjsko stavbo, drugi palaci, nekaj priča, da je tukaj verjetno nekaj ljudi živi in da ima ta grad res izjemen pomen. Ta pomen ni naključen, ne? Reka Mura je bila pomembna prometna pot in podobno, kot so recimo v drugih pomembnih rekah nastavili takšne stavbe, se verjetno zgodilo tudi na gradbi. Zelo lepo lahko z tega vidika primerjali z Ptujskim gradom, z starim gradom Mariborskim na piramidi, z gradom Reichenburg ob reki Savi. No, potem naslednja stavbna faza po obdobju romanike, v obdobju gotike, se je očitno zgodila nekje v 15. stoletju, ko ta zunani grajski stolp z obzidjem povežejo z samim grajskim jedrom. Potem naslednja faza je nekje, je mogoče opredeliti stoletnico 1532, ki sem jo prej pokazal. Očitno v tem času grad dobi še neko dodatno funkcijo, lahko bi rekli nekega skoraj protiturškega tabora, ko nastane veliko zunanje obzidje, ki verjetno v času nevarnosti tudi okoliškemu prebivalstvu lahko zagotovi neko varnost oziroma neko pribežališče. No, potem kmalo za to stavbno fazo pa sledi kar več stavbnih faz, v katerih grad dobi to značilno renesančno podobo, ki še danes prevladuje v njegovih oblikah. Po eni strani podrejo neke starejše sestavine, na tak način dobijo veliko grajsko dvorišče, tukaj zgradijo arkadne hodnike, po drugi strani preoblikujejo vse fasade, ki dobijo tako enotno renesančno podobo z temi kakovostnimi okenskimi okviri, ki večinoma imajo vklesane potem neke kamnite rozete. Hkrati pa ta prostor zunanjega obzidja začne uporabljati za gradnjo različnih pomožnih poslopij, od hlevov do verjetno kakšnih prostorov za služičate in tako naprej. No, in še mogoče zadnja pomembna faza, tam okrog leta 1800, kot rečeno, porušijo ta glavni grajski stolp in s tem pravzaprav iz nekega srednjeveškega gradu, ne, ki ima kljub tej renesančni prezidavi še tak srednjeveško razgibane stavbne mase, nastane neka pravzaprav grajska stavba, ki z ničemer razne zelo zakritimi detajli ne spominja na srednjeveški nastanek, kljub temu pa da v njenem zidovju pa seveda ostane precej srednjeveške stavbne substance, ki še čaka na nadaljne raziskave. In mogoče prav z rušitvijo tega stolpa, ne, tudi recimo na maketi sem ga prav zaradi tega postavil nazaj oziroma upodobil, prav zaradi tega stolpa grad zgubi neko slikovito podobo, ne, se spremeni mogoče v en tak velik, lahko bi rekli skoraj kasarniško pust objekt, če oddaleč gledamo, in zaradi tega mogoče ni deležen tiste pozornosti, kot bi je bil verjetno, če bi nekatere te srednjeveške sestavine še obstale, ampak kljub temu, kot rečeno, izjemna stavba za celo vrsto izjemnih elementov, ki zaslužijo vso pozornost in tu je res tudi, rekel, na nekem državnem nivoju se treba potruditi, da to stavbo obdržimo in jo ohranimo za prihodne generacije. Hvala. Igorju, bi mogoče zdaj pustil besedo gospodu Dominkušu. Videli smo, kakšen pomen ima ta grad v preteklosti. Gospod Dominkuš je predstavnik zdajšnjega lastnika.
se pravi ministrstva za delo, družino, socialne zadeve, pa me zanima, kakšne načrte pa ima recimo, ministrstvo s tem, s to grajsko stavbo, naš odnos, zdaj, glede na to, da je že 10 let prazno. Najprej hvala za povabilo, za vodno, da sem danes tukaj z vami. Tako, kot je bilo povedano že v vodoma, od v bistvu konca druge svetovne vojne, je ta grad skupaj z drugim gradom v neposrednji bližini s Hrastovcem bil namenjen oskrbi oseb z dolgotrajnimi težavami v duševnem zdravju. Najprej bil namenjen otrokom, oziroma kar nekaj usod je bilo povezanih s tem gradom, ampak najdaljši čas je pravzaprav bil to posebni socialno-varstveni zavod, kot se temu reče, v katerem je bilo v tistih njegovih najbolj razvitih časih približno 250 ljudi, ki so bivali v tem poslopju. Skupaj z lokacijo v Hrastovcu je bil to največji slovenski socialno-varstveni zavod, ki je bil seveda zelo neprimeren za to funkcijo, neustrezen, in zato se je vodstvo zavoda skupaj z fakulteto za socialno delo v začetku tega stoletja odločilo, da bo del teh stanovalcev oziroma vse stanovalcev v tem gradu preselilo na druge lokacije. To je bil pravzaprav prvi tak dogodek ali pa proces, ko se je lastnik, se pravi država, skupaj z osebjem, zaposlenim odločila, da bo spraznil na objekt in da bo stanovalce tega gradu namestila v prijaznejših in bolj primernih prostorih v okolici ali pa širši okolici gradu oziroma na tem koncu Slovenije. Zdaj, cel ta proces se je zgodil zelo hiter. Praktično od začetka pa do izvedbe, do končne priselitve v 2 letih. In kot je bilo že danes povedano, je se zavod leta 2000 popolnoma spraznil. Še vedno je postal v lasti Republike Slovenije oziroma zavoda Hrastovc, kar je na nek način, rečemo temu, velika sreča v nesreči. Namreč zavod Hrastovc ali pa vodstvo zavoda Hrastovc nekako še vedno skrbi za ta grad v tem smislu, da se vzdržuje neki minimalni pogoji obratovanja, delovanja hiše. Vsako leto se v času, v zimskem času zakuri na neko minimalno temperaturo, da se vzdržuje, da ne pride do zmrzali, uničenja. Vsako toliko časa se upravi obisk, pregled, zamenja se kakšne počene zadeve, kakšne stvari se popravijo. Zavod Hrastovc še vedno uporablja del teh prostorov za skladiščenje neke opreme, ki jo ima, ampak ljudje, ki so v zavodu, imajo po naši ceni pač nek relativno dober odnos in korektan odnos do te dediščine. Že leta 2004, ko je bil ta grad zaprt oziroma ko ta funkcija posebnega socialno-varstvenega zavoda ni bila več aktualna, so se pojavile neke ideje, kaj pravzaprav s tem objektom narediti. Ministrstvo, vodstvo zavoda in lokalna skupnost smo se kar nekaj dobili in je bilo kar nekaj idej. Zdaj, hendikep tega gradu je ta, ne seveda, da poleg te lokacije v Tratah obstaja tudi Hrastovc, ki je, kakor ga najbrž poznate, izredno lep baročni grad in se seveda vodstvo tega doma zavoda nekako zauzema, da bi iz tega objekta v Hrastovcu nekaj naredili oziroma nekaj nastali in se vsebine njihovih prizadevanj pravzaprav vežejo na tisto lokacijo, ne pa na to. Tako da moram povedati, da kar se tiče ministrstva, pa tudi zdajšnjega vodstva zavoda Hrastovc, smo bili zelo, zelo veseli pobude, ki je nastala v lokalnem okolju lansko leto, da bi se neke vsebine
obnovile, začele izvajati v tem gradu in da bile te vsebine vezane pravzaprav na neko njegovo, rečemo temu pogojno, novejšo zgodovino. In da je mogoče še tri besede o tem, tem povem. Ne. Dejstvo je, da zelo velik institucij, ki so izvajale skrb za te posebne skupine, bodi si otrok, mladostnikov ali pa odraslih v Republiki Sloveniji, so bile umeščene ali pa postavljene v ta grajska okolja, da prav ustanove, ki so se ukvarjali z osebami, z dolgotrajnimi težavami v duševnem razvoju, so bile uporabljene za ta namen. Zato je ideja o tem, da bi pripravili, ali pa da bi del vsebine, ki bi umestili v ta grad, bila namenjena zgodovini teh procesov, skrbi za to skupino oseb in pa tudi nekemu izobraževanju povezan s tem in tako naprej, se nam je zdela zelo, zelo posrečena, ne, če temu rečem. No, ampak ambicija je bila seveda bistveno večja, ne umestiti te osebine samo z vidika tega, kar se dogaja v slovenskem prostoru, ampak pravzaprav poiskati širši kontekst, se pravi vključiti v to tudi sosedne države, dežele, se pravi Avstrijo, Slovenijo, Mađarsko, tudi Hrvaško. In z tega vidika se nam zdi, da bi lahko ta lokacija dobila spet nazaj neko funkcijo, neko življenje, neko ustrezno pozicijo in možnost, da se ta kulturna, stavbna, gradbena dediščina ohrani in se umesti seveda na ustrezen način z projektom in s programom, ki bi bil interesanten za širši prostor. Zdaj, v tem času, odkar je hiša izpraznjena in kar je formalno še vedno v oskrbi zavoda Hrastovc, se je pojavilo nekaj tudi interesentov, privatnikov, zasebnikov, ki so si ogledovali grad, da bi ga kot nastanitveni objekt oziroma tudi turistični objekt kupili oziroma odkupili, vendar resni zgodb v tej smeri pravzaprav ni bilo. To, kar je dejstvo in kar je ključen problem celo to zgodbo, je seveda, da je tlorisna površina ogromna. Ne, kljub temu, da je grad relativno dobro ohranjen, prav zaradi te njegove funkcije po drugi svetovni vojni in bom rekel, relativno velike skrbi od leta 2004 naprej, se pravi zadnjih 10 let, ne, je pa potrebno ogromno, ogromno investirati, da bi se seveda te vsebine v takšni ali drugačni obliki vrnile van. Kar se tiče našega ministrstva, kot sem povedal, formalno je lastnik Republika Slovenija, mi smo predlagali, da bi se grad prenesel v oskrbo ministrstva pristojnega za kulturo, vendar veste, da bi v tem primeru, če bi ga prenesel na kulturo, več zavod Hrastovc ne bil pristojen, da bi skrbel za njega, da bi ga sad v tem minimalnem obsegu vzdržal, zato smo se potem tudi v dogovoru s kolegi na tistem ministrstvu domenili, da dokar mu ne poiščemo neko lepšo, boljšo usodo skupaj, ne, da ga imamo vseeno v pristojnosti ministrstva za delo, družino in socialne zadeve. Skratka, dozdajšnja skrb za ta objekt kaže, da seveda nismo delač od tega, da ljudje ravnodušni, in zelo radi bi seveda poiskali neko ustrezno rešitev in nekak se nam zdi, da ta pobuda, ki bo vredno zdaj predstavljena, bi bila lahko realizirana tudi v povezavi z tem čezmejnim sodelovanjem in tudi v kontekstu porabe ali pa koriščenja, kako se temu reče, evropskih sredstev, sredstev iz evropskega, verjetno regionalnega sklada, tudi sklada za čezmejno sodelovanje, če bi bil interes na drugi strani, vendar to pomeni seveda neko širšo zavezo
in države in seveda lokalnih skupnosti na obeh straneh. Zdaj bi pa še ena posebna poslovni Bezjak, ki je v eni strani predstavnica lokalne skupnosti, ne? Če se zamogotni ste tam odraščali. Po drugi strani ste tudi predstavnica tega zavoda Muzej Norosti, ki se trudi za neko novo vsebino, da pa mogoče malo predstavite nam, kakšne so vaše ideje. Ja, lepo pozdravljeni. Torej, moje izhodišče je nekoliko drugačno. Tukaj v meni predstavnik stroke, tukaj v meni predstavnik države, zdaj bom rekla, sem predstavnica življenja lokalnega. Kot domačina, tako bi sem odraščala v tem gradu in s tem gradom, ki ste že prej videli, povezali še cela vrsta nekih drugih stavb, ki so seveda napolnjene z različnimi zgodbami. Za te zgodbe pač smo se nekako v kraju vsi se ohranili, smo se zadnje zanimali. Nabralo se je veliko gradiva, hkrati pa je to gradivo ostajalo neizkoriščeno, seveda kot tako, tudi nekako obsojeno na propad. Zato se je med domačini nekako je vzniknila ena želja, potreba in tisti osnovni človeški zagon, da je treba nekaj narediti. Zdaj bom pa kar prišla v bistvu na vsebino te moje predstavitve. Namreč, o čemer bi rada govorila, danes je meja. Kot boste videli, malo kasneje izhajamo iz nekega zelo mejnega prostora in pa druga tema je norost, ki je torej povezana nekako z zgodovino gradu Cmurek v zadnjih desetletjih. Rada bi na hitro pokazala samo združbeno zgodovinske okoliščine, v katerih je v zadnjih desetletjih ta zavod za duševno duševno bolne deloval in pa predvsem več časa posvetila temu potencialu za razvoj, ki ga mi tukaj vidimo. Torej najprej bi vas povabila na rob Slovenskih goric, v lokaciji sami je nekaj bilo že povedanega, ampak se mi vseeno zdi vredo, da vas še enkrat upozorim, kje pravzaprav smo. Torej, da smo na robu goric, na robu gričevnatega sveta, kjer se začenjajo ravnice, torej imamo eno tako prehodno situacijo in da je to tudi rob Slovenskih goric, kar pomeni, da spodaj čez Muro na drugi strani v ravnicah se začenja avstrijski svet. Smo v vasi Trate, ki ima manj kot 300 prebivalcev, je v občini Šentilj in sodi v Podravsko regijo. Na tej sliki vam želim sporočiti, da govorimo torej o prostoru neštetih meja. To se mi sploh ne zdi zanemarljivo. Tukaj vidite je ta madež, to je grad Cmurek, to je reka Mura. Torej, prva meja, ki ta prostor določa že od nekdaj, je vsekakor reka Mura, ki s svojimi naravnimi brzicami torej loči leve in desne breg in s tem nekako deli to območje. V zgodovini, zlasti v zadnjih stoletjih, pa ta reka predstavlja, če dalje bolj radikalno mejo, tudi v smislu jezika, kulture, naroda, državno mejo, tudi mejo med različnimi političnimi sistemi, kar se je vse odražalo v tej naši vasi. Poleg teh meja, ki sem jih naštela, ravno tukaj pod gradom nekako potekajo tudi, oziroma se srečajo štiri občine, dve slovenski občini in dve avstrijski občini. Tukaj se sreča ta Podravska in Pomurska regija. Skratka, ena cela kopica meja, poleg vseh teh meja, pa je po drugi svetovni vojni ta prostor bila postavljena tudi totalna ustanova. To pomeni še ena ustanova, ki ima jasno mejo, zid in nekako loči življenje med zunaj in znotraj. Tak prostor neštetih meja seveda vzpostavlja specifično situacijo, ampak kljub taki razkosanosti imamo pa tudi most, imamo povezavo, kar pomeni, da je kraj od nekdaj bil prometno vozlišče, bilo trgovanje, bil prosti pretok. Meje se torej v zadnjih stoletjih prinesejo nove situacije v smislu tihotapstva, prebegov, črne borze in tak naprej. Od leta 2004 naprej, ko torej vstopimo v Evropsko unijo,
ko se izprazni zavod za duševne in živčne bolne, imamo pa kar naenkrat prazen prostor. Zgine veliko delovnih mest. Jaz sem jih na hitro ocenila, da je v tej majhni vasi več kot 160 delovnih mest pred letom 2004. Danes, ne vem, če jih je 10, mislim, da je na dve trgovini sta, ali ena celo. Torej imamo danes eno tako ničto cono bogato za kulturno dediščino, za številno stavbno dediščino, z nepisano dediščino, imamo brezposelnost, depopulacijo, odhajanje ljudi na delo v Avstrijo, skratka zelo brezperspektivno stanje. Po drugi strani pa imamo, tako sem rekla, grad Smurek, o tem ne bom več govorila, ker je bilo dovolj povedanega, novi kinec, novi kinek, nekoliko starejša upodobitev in pa Hanzonov mlin oziroma ponovejšen Petkov mlin. Potem imamo pa tudi zgodbe o ljudeh. Te naši kraji so povezani z vaškimi posebneži, takimi in drugačnimi. Torej ne govorimo o nekem čisto običajnem ruralnem okolju, kjer bi prevladovalo kmečko prebivalstvo, ampak je v naši identiteti našega kraja skrita še ena druga situacija. Tukaj izpostavljam eno prvih slovenskih fotografij, Terezijo Mostler, ki je imela v začetku 20. stoletja fotografski atelje tukaj v Ljubljani na Metelkovi cesti 2. Potem se je po roki priselila v Murek na avstrijsko stran in potem po spletu nekih nesrečnih ljubezenskih okoliščin začela tavati po gozdovih okoli gradu Murek. Tam tudi začela prenočevati, opustila fotografsko obrt, ne pa tudi dela s fotoaparatom. Torej živela med ljudmi, ljudje so je potem postavili eno kolibo, da ni spala zunaj pod milim nebom. Ampak pridobila se je pa seveda status vaške posebnice, čarovnice, na nek način nedotakljive. In še danes živi v tem javnem spominu. Druga zelo močna zgodba, ki je bila danes že omenjena, je dr. Sergij Kapralov, ruski zdravnik, ki je po oktobrski revoluciji Sankt Peterburga prebegnil v ta del Evrope in se najprej ustalil v gradu Cmurek, kjer je imel ambulanto, potem se je pa sčasoma preselil na Novi Kinek. Bil je zelo priljubljen med ljudmi, ampak v strahu, da ga bo rdeča armada po vseh desetletjih bega ujela tukaj v tem zakotju, je potem naredil samomor. Jančar je to njegovo zgodbo vzel tudi kot navdih za svojo novelo Smrt pri Variji Snežni, če je kdo od vas to prebral. In potem imamo še eno celo kupico vaških posebnežev. V 80-ih letih je v delu mlina na Tratah, z tega mlina, ki smo ga že prej pokazali, deloval mladinski klub, pankersko-rokerska scena, ki je vsekakor bila revolucionarna v takem ruralnem okolju in v smislu kulturne dejavnosti, in v smislu enega uporništva. S čimer hočem izpostaviti še enkrat, torej, da imamo en izjemen prostor, bogat za eno, ne na bolj kmečko tradicijo, ampak z vsemi možnimi različnimi vplivi. Seveda potem je tukaj še po drugi svetovni vojni najprej dom za duševno defektne na Tratah, kar je že tudi bilo nekaj povedanega. Danes jaz bi to zgodbo samo na kratko povedala, zato da bi potem nadaljevanje razumeli. Dom za duševno defektne na Tratah je bil ustanovljen leta 1956 v povezavi z domom v Hrastovcu. Prvi bolniki, ki so sem kaj prišli, so nekako bili prepuščeni nešolanemu kadru, ki ni imel nikakršnih izkušenj za delo z ljudi, če je korektno da rečem, s posebnimi potrebami. Dela so se ti prvi zaposleni kar priučili, bolnike so vzeli za svoje družinske člane, delali podobno, kot pač bi delali s svojimi doma. Z njimi so delali aktivno na poljih in hlevih, imeli so svojo ekonomijo. Bolniki so takrat tudi še živeli pretežno v razmerju z neko vaško skupnostjo, pomagali so pri delu na okoliških kmetijah. Po letu 1965, ko sta se v Hrastovcu zaposlila prvi zdravnik in prva medicinska šola na medicinska sestra, so začeli ugotavljati, da so prostori nefunkcionalni in nezadostni, da so varovanci prenatrpani vanje, da strokovnega kadra skoraj da ni
in da je nujno potrebno narediti nek sanacijsko-razvojni program. Vlada Republike Slovenije ga je 1970. Potrdila in začela se je prenova obeh graščin v Hrastovcu in na Tratah in začela se zaposlovanje strokovnega kadra. Torej šele po letu 70 se začnejo nekak te vsebine v gradu bolj strokovno obravnavati. Na Tratah so takrat v gradu začeli urejati sanitarije, ki jih pred tem letom ni bilo, uredili so centralno kurjavo. Kar se strokovnega dela tiče, se ukine delo na poljih in hlevih, pogovorih z zaposlenimi smo ugotavljamo, da je bilo to kar prelomno obdobje, je bilo tako naporno za ta kader, ki ni bil šolan in je bil vajen delati zunaj, ker nekaj so morali delati samo notri. Uvedli so se delovne terapije, na čemer so se bojda bolniki tudi pritoževali, ker jim je bilo lepše zunaj na delu. In pa mi, ki smo živeli na zunanji strani zidu, bolnike vidimo če dalje manj, le še na kakih občasnih izhodih. To pomeni, da se je zid, meja med zunaj in znotraj še bolj okrepila, ni se zmanjšala. Leta 1998 so bili na Tratah 4 oddelki, 163 varovancev in 108 zaposlenih. 2004, kot smo že rekli, država ta zavod zapre in od takrat je grad prazen, vsebina pa ne reflektirana. Tukaj je naše izhodišče domačinov, ki pravzaprav ne vemo zares, kaj se je tu noter dogajalo. To je ena taka groza pred veliko prazno stavbo, ki je še vedno napolnjena z nekimi spomini na življenje, o katerih čisto nič ne vemo. Tukaj nekaj svežih utrinkov iz tega gradu, iz notranjosti, odzune ste si ga že pogledali, sobane, v katerih so živeli, nekaj zadnjih plaščev, ki čakajo na odhod ali prihod novih. Torej iz te groze zaradi nevednosti se je rodila potem potreba po refleksiji iz čistega preprostega človeškega vzgiba, vedeti, kdo so bili ljudje notri, če so trpeli, o čem so razmišljali, koga so ljubili in kam so odšli. Kako naprej? Ne? Mi smo se rekli, v središče bomo postavili pojem norosti, kaj sploh je norost kot taka in kaj je meja, kje so meje. In seveda takoj začeti delovati, ne samo razmišljati, ampak delovati. In zato je nastal tudi takoj načrt za muzej norosti, torej za eno tako resno interdisciplinarno mednarodno ustanovo, ki je v bistvu v evropskem prostoru ni. Imamo muzej norosti, pa ni se imenuje norosti, ampak nekako drugače v Rimu in v Amsterdamu. V Gentu in v Amsterdamu, ampak ti muzeji nekako predstavljajo psihiatrični pogled na norost. Mi pa mislimo, da je norost prisotna tudi v čisto vsakem običajnem življenju in da kot tako tudi treba razumeti in posredovati ljudem. Torej, nakratko bi vam predstavila, kakšna je naša vizija, kako bi naj ta ustanova zgledala. Prej je bilo omenjeno, da je grad zelo velik in da verjetno marsikdo nima domišljije, kako bi tako veliko graščino napolnili. Mi se že bojimo, da imamo premalo prostorov. Torej, nekako 7 oddelkov vidimo. Prvi je muzejska zbirka z razstaviščem, v katerem bi predstavili svetovno in pa predvsem evropsko zgodovino norosti. Kot je že prej bilo rečeno o tej regiji, torej izhodišče Slovenije in njene mejne države, Avstrija, Madžarska, Hrvaška, Italija, vsak ima nekako svojo zgodbo na področju obravnave in zdravljenja norosti. Potem se je zgodovina zdravljena narosti v Sloveniji, kamor so odijo posebne žibleznice, norišnice. Potem zgodovina narosti na gradu Cmurek, kjer želimo izpostaviti individualne zgodbe, povedati, kdo so bili ljudje tukaj, kar še živijo in lahko povejo, kako so živeli tukaj. In pa nasploh zgodovina odklona od normalnega, kamor se sodi pa vse razno preganjanje od črnovnic, romov, istospolno usmerjenih in še kaj. Zato, da bi to lahko korektno in v najboljšem smislu predstavili, seveda rabimo raziskovalni inštitut, ki bo interdisciplinarno in pa mednarodno raziskovalno središče z podprt z arhivom in knjižnico. Sem sodi potem tudi Center za dezinstitucionalizacijo. V Sloveniji smo na velikem koraku, kjer se bo
podobne ustanove, kakor je bila na Tratah, nekako preoblikovalo, razformiralo in na Tratah v Gradec Murek bi lahko imeli center, ki bi nekako koordiniral, usmerjal in pomagal pri dezinstitucionalizaciji v Sloveniji, kasneje pa morda tudi širše v drugih državah, ki bo tudi nam še morali slediti. Zdaj pa, da ne bi ostali samo na nekem raziskovalnem ali pa na raziskovalni ravni ali pa na ravni torej te dezinstitucionalizacije, želimo imeti znotraj tega tudi umetniški inštitut, ki bi sam pojem norosti rekultiviral, torej pokazal en drug, ne toliko medikaliziran ali pa sociologiziran pogled na norost, ampak čisto umetniški pogled. Zdaj, znotraj teh tem, ki so neposredno vezane na samo norost, pa seveda vidimo nujno potrebo po vključitvi samega neposrednega okolja, zato skozi to vidimo tudi Center za ohranjanje in promocijo naravne in kulturne dediščine, slišali ste že, da je veliko tega v našem kraju, in pa Center za integracijo lokalne skupnosti. Torej, živimo ob meji z Avstrijci, pa kot domačini imamo z njimi skoraj da nikakršnega stika, edina izmenjava poteka na ekonomski podlagi. Naši ljudje hodijo tja na slabše plačana delovna mesta, Avstrijci pa pridejo k nam na poceni kosila nedeljska. Takšna ekonomska, neenakovredna izmenjava pomeni, da naraščajo predsodki, torej stereotipi, kar pomeni, da lahko z leti samo nekako zaostrimo odnose na mesto, da bi jih zbližali in se spoznali po drugih plateh. Zato mi že od lanskega leta nekako izvajamo dogodke, kjer se povezujemo preko kulture, preko narave. Torej, to je en vidik vključevanje lokalnih skupnosti z obeh strani meje, potem pa v prihodnosti seveda vključevanje socialno ranljivih, mladih, starejših, brezposelnih, invalidov, ljudi z izkušnje norosti, izkušnje institucionaliziranosti. Torej, en tak center, ki bi nekako ljudem dal možnost, da vidijo prihodnost, da je mogoče stvari uresničevati in hkrati dodajati neko novo vrednost. K temu pa seveda sodijo druge spremljevalne dejavnosti, kot so prenočitvene, gostinske, trgovske, po načelih trajnostnega in zelenega turizma. Torej, neka vizija, ki jo mi tukaj imamo, je prispevati k procesu dezinstitucionalizacije v Sloveniji, detabuizirati norost, destigmatizirati ljudi z izkušnjo norosti, povrniti dostojanstvo ljudem, ki so v takih institucijah doživeli, ohraniti, varovati in oživljati materialno in nematerialno dediščino, izgraditi in okrepiti slovensko čezmejno skupnost, voditi aktivnosti za odpravo visoke stopnje brezposelnosti, depopulacije in pripada kulturne in naravne dediščine, pa socialna integracija in inkluzija ranljivih skupin. Sem že nekako na koncu, čim vidimo prednosti projekta, gre za trajen projekt mednarodnega, znanstveno-raziskovalnega, kulturnega in socialnega pomena, je inovativen in sodoben koncept muzeja kot večplastne ustanove, ki je aktivna na vseh zanjeno lokacijo in tematsko zasnovo relevantnih področjih. Gre za ohranitev gradu, ki je ogrožen zaradi neuporabe. Prednost je tudi to, da je grad v lasti ministrstva, da je kulturni spomenik, ki je obdan z bogato kulturno in naravno dediščino, ki predstavlja velik potencial za razvoj turizma, da je potreba po oživitvi te slabo razvite regije z visoko stopnjo brezposelnosti, da leži neposredno ob meji in je nekoč tvoril celoto s trgom v Avstriji, torej se odpira možnost tega povezovanja in črpanja sredstev, da je velik interes za sodelovanje strani stroke, organizacij s področja duševnega zdravja lokalnih skupnosti na obeh stranih meje, ter seveda potencijal za pridobivanje sredstev iz evropskih, kohezijskih in socialnih skladov. Zdaj, glede lokacije, ker je tako nesrečno daleč, ne, se je tudi Jančar je zapisalo, da gre za evropsko zakotje, ki ga ne najdeš na nobenem resnejšem zemljevidu, bi vam jaz tukaj nekako želela posredovati en nov pogled, eno novo središče. Trate ležijo 250 km južno od Dunaja in 250 km vzhodno od Trsta, 150 km od Ljubljane in Zagreba in 60 km od Graca, sploh ni daleč. Središče za močno osebino.
pa še nekaj posnetkov iz norcev, ki so napolnjevali mladinski klub na Tratah. So to sicer postarani norci, ampak so nam v oporo, da bomo nekako gradili to vizijo, ki je bila tukaj predstavljena. Torej, to bi bilo denacionalizacija je tukaj vprašanje, ali ni vprašanje? Ja, postopki denacionalizacije so tekli v času, ko je imel Grače svojo funkcijo in takrat je bilo pa z argumentacijo, da se bo ta vsebina nadaljevala, potem stvar na ustrezno formalno urejena. Mislim, da je ta postopek bil nekoliko dolgotrajnejši pregradov Hrastovc, ampak tudi tam je lastnina trenutno nesporna, kar pomeni, da je, kot sem povedal, grad v lasti Republike Slovenije. Tako da, vsaj po tem, kar vemo, zdaj v tem trenutku ni kakšen kol, rečemo, te nevarnosti, da bi to odločilo v neke druge roke. Skratka, kot je povedala že kolegica Sonja, oziroma da bi bilo prej povedan, grad je del premoženja Republike Slovenije, delo družino socialne zadeve in enake možnosti pa upravlja s tem premoženjem. Moram pa povedati na žalost, da je bil grad pred časom evidentiran kot del lastnine, ki gre lahko pa odprodajo. Se pravi, da je v tem trenutku na tržišču, če bi se pojavil za dost petičen bogat kupac, bi lahko tudi da formalno kupil. Zaenkrat, kot sem že povedal, takih zgodb ni bilo, ampak je pa bil po nekem sklepu vlade iz, mislim, da dveh ali treh let dan v možnost prodaje. Ja, si dal bi mogoče še možnost publiki, da kaj vpraša, kot je. Ja. Lahko jaz? Fakulteta za socialno delo. Mene se ona povabila, pravzaprav je rekla, da moram prideti zraven. Ne, sem tudi zvesel, da sem, da sem prišel, tako, ne, da sem vas vse tri slišal. Bi pa še malo dodal, no, k tem zadevam kot en od protagonistov. Ne, prvič, ne, ni država zaprla, ne, zaprli smo te, ki smo pač ta proces vodili. Je bilo, in to se mi zdi, da je tudi en pomemben del zgodovine, ne, gradu. Ne. To je bil, bi rekel, na tem področju ljudi z nalepko duševno bolnih, ne, prva spraznjena ustanova. Ne. In to je zgodovinski dosežek, ne, rečemo, ne, nekako to se mi zdi, da je pomembna stvar. Ne, tudi je bilo prvič, da je minister prišel neki zapret. Ne. Ne, tako v tem smislu je država zaprla, ampak rečemo, ne, nekak, ne, tisto, da je do tega prišlo, je pa pravzaprav bil rezultat dolgoletnega prizadevanja za to, da se, bi rekel, ta zločin, ne, ta zločin pravzaprav zapiranja ljudi v gradove, da se s tem preneha. Ne, da imajo, ne, da tudi ne glede na to, da imajo ljudje take ali drugačne težave, da imajo pravico živeti neko človeka, dostojno življenje v skupnosti z drugimi ljudmi in da niso tako, tako da rečemo, ne, nekak pomen tega, ne, da je pomen ideje, ki jo je Sonja tukaj, je tudi to, da se komemorira usoda. V tem smislu je pravzaprav je tudi neke vrste, bi rekel, če se, tudi če se mogoče sliši malo grozljivo, ampak je še premalo grozljivo, nek pandan tem memorialom žrtev holokaust. Ne? Ker tukaj so pač, ne, nekak ljudje zaradi neke zgodovinske napake, ki ni zelo različna temu razumevanju, ne, kakšen, ne, konc koncev, ne, so rečemo, ne, nekak v holokast, ne, predhodniki židovskega holokasta bili ravno ljudje, ki so tradicionalno bili naseljeni in, ne, in v takih ustanovah, tudi iz Slovenije, ne, je bilo veliko ljudi,
so jih pelali v Avstrijo, v podobne gradove, kjer so pravzaprav to tehnologijo krematorijev, ne toliko uplinjevanja, ampak krematorijev pravzaprav razvili in potem uporabljali na na širših skupinah. Tako da rečemo, ne, nekako tisto, kar je pomen takega muzeja, je po en strani komemoracija usode ljudi, ki so marsikdo tudi tam umrl, brez tega, da bi bil deležen svobode, komemoracija usode ljudi in pa, bi rekel, nekako tudi pravzaprav proslava tega, kar se je tam prvič zgodil. Ne? In nažalost rečemo še ne v drugih gradovih. Tle bi pol še dodal v diskusiji tudi to, da ja, pri nas imajo gradovi to usodo, zelo veliko socialnih ustanov, vzgojnih zavodov, zaporov, norišenc in tako naprej, je v gradovi. Po en stran to pomeni, da rečemo, da so sredstva, ki so namenjena oskrbi ljudi, da pravzaprav na plečih ljudi, ki so tam zaprti, vzdržujemo kulturno dediščino. To so bi rekel, če pogledamo budžet ene take ustanove, gre za vzdrževanje gradu en občutni delež denarja. Se pravi, rečemo, nekako tle plačujemo kao za socialo, v resnici pa vzdržujemo kulturno dediščino. To se mi zdi, je spet ena od milo rečeno neprednosti. Kako je do tega prišlo, je pa zaradi tega, ker rečemo po drugi svetovni institucionalizacija, se pravi naseljevanje ljudi v take ustanove, je ponavadi poteka takrat usporedno z industrializacijo. Takrat, ko ljudje ne morejo več, to ne živijo več tam, kjer ne delajo več tam, ko živijo, se pravi, ko niso kmetje, obrtniki, takrat rabijo posebne prostore za namestiti ljudi, ki so jih do takrat mimo grede pomerkali in integrirali tudi konec koncev v proces tako dela kot življenja v neki skupnosti. Z industrializacijo se poveča pritisk na ustanove, pri nas je industrializacija pa se upadala s tem obdobjem, ko so gradovi bili prazni. Hkrati je pa tle pride do simbolne uporabe gradov in do, bi rekel, neke inverzije tega, kar je grad pomenil včasih. Po en stran je tisto, kar je pri gradovih bilo tudi fajn, oziroma ne fajn, ampak prikladno, priročno, je to, da so vedno ločeni od, tudi tako, tukaj v teh vedutah, ki so se zelo dobro vidi, trg pa grad. In so vedno ločeni, nekje so v zakotju, stran, ampak rečemo, prije pa do te, če prej to pomeni neko elevacijo, da je bila gospodska ločena od plebsa, pa tle prije do te neke simbolne inverzije. Grajski ljudje še vedno se, nekako v nekih okoljih so govorili prej in zdaj grajski, ampak se je kar je pomenil nekdo, ki ni naš, ki ni del skupnosti, ampak krati pa se je pa tebi rekel tudi obrnila ta vrednost. To ni več gospoda, ampak to so nekako ljudje, ki misteriozni, ljudje, ki nas jih je lahko strah, ki boljš, da so tam in ki nas opominjajo na to, na mejo med normalnim in nenormalnim. Tako da, zdaj,
ne, če, ko sem to rekel, je vprašanje, ne, kaj, ne, ne, zdaj se ukvarjamo, kaj je z tem prvim gradom, ki je sprazden. Ne. Jaz upam, da bo v naslednjih letih sprazdenih še več gradov. To je veliko nekje tendenca v Evropi. Upam, da bo tudi se pri nas prijela. Bom imel veliko lahko tudi okrogle mize tudi o tema, ne, kako pol, kaj narediti pol s Hrastovcem, kaj narediti z graščino v Lukavcih, v Impoljci, v ne, rešimo, ne, nekak, in še bi jih lahko, še bi jih lahko našteval, ampak, ne, ampak to se mi zdi tako, da so, da so sladke skrbi. Da so sladke skrbi, meni se di fajn, ne, da nekak, da se pogovarjamo o tem, kako kako narediti tukaj ne, nek tak muzej, ker konc, konc, ne, bojim se pa to, ne, da bi bil, rečmo, ne, nekak to samo muzej, ne, nekak tako, ne, ampak da, ne, da, ne, zato je tudi fajna, ne, nekak tako, kakor je Sonja razmišljala, da je to, bi rekel, neka živa, živo tkivo, kjer lahko ljudje, tudi tisti, ki še vedno živijo v takih ustanovah, pridejo in povejo svojo izkušnjo. Se pravi, ne, da bi bil to ne, ne samo muzej artefaktov, ampak bi rekel, ne, nek prostor pričevanja in denunciacije tega, ne, kaj je človeška družba v imenu človečnosti sposobna, sposobna narediti. Hvala lepa. Še kdo? Ja. Borut Holc, imam doma, ali bolj. Najprej seveda domačinom si čestitke, ker jaz sem pa najpočnej sosedje vsi doma in sem tudi z zavodom Trate kar nekako povezan. Seveda danes sem eno stvar pogrešal. Nakazali ste, kolegica je tukaj seveda jasno tudi povedala, da je to grad Kea. Namreč tukaj je potekala tudi tista prva meja, mejni grad, se pravi, bila je tudi Mitnica, vemo, Drava, ne, pardon, Mura, Mura sama je bolna reka, odkar se ve. Mura je, tako rekoč, večkrat razlog sporov, ki jih imajo in jih obravnavajo na Mariborskem deželskem sodišču, kadar Ptujčani po Muri preko Radgone, če nekaj drugače, tovorijo svoje vino proti Gradcu in na Koroško. Cmurek je pa še en zanimiv menik. Mi vsi, ki smo hodili v šolo, smo se vedno srečevali z Dolensko in z gorskimi bukvami, z gorskimi pravdami. Ne vemo pa, da je prav cmureška verzija gorskih bukev iz leta 1543 bila podlaga za Andrija Reclja, ki jih je 1583 povedal. Druga stvar, grad Cmurek in ta cmureški del je bil tako rekoč meja med vrednotenjem dela vinogradu. Namreč severno od Cmureka so bila dela cenejša kot pa južno. Najverjetneje zaradi določenih vpadov Mađarov, zaradi določenih vpadov, večkrat zasledite v Njegovskem arhivu, tudi v Cmureškem arhivu, da se tukaj opor preganjajo cigani, cigojne bande. Toliko krat jih zapirajo. In seveda sam Cmurek predstavlja na tem področju tudi eno izmed treh gospoščin, ki so imeli pravico pobirati davke, poleg Njegove in Hrastovca je kot Cmurek. Se pravi, jaz bi rekel takole, zelo fajn, govorili ste, kaj boste vse počeli, ampak včasih pa pozabljamo pri teh gradovih, da so bili, kot ste rekli, profesor, nekaj visoko postavljeni, ampak so bili tudi vedno del te okolice. Namreč sam si drznem reči, da poznam za ta severovzhodni del Štajerske kar precej dobro arhivsko gradivo, predvsem za Njegovo, ampak Njegova se nehote veže tudi na Hrastovec, na Gornje Radgono in na Cmurek. In iz arhivskega gradiva se zelo lepo vidi ta kontakt podložnikov z svojimi zemljiškimi gospodi. To ni tista idealistična in
in seveda liberalistična sovražna nastrojenost 18. in 19. stoletja. Ampak, če vzamemo zares te arhivske gradive, vemo, da so tukaj tudi ljudje na gradovih skrbeli za svoje podložnike. To niso obovi tlačani. Daleč od tega, kajti morate vedeti nekaj, kmetija, taka ta prava kmetija, je kmetija, ki izhaja iz 8. 9. stoletja, iz Capitularia Divilis. To so kmetije 50 hektarjev velike. In če pogledamo prvotno poselitev slovenskih goric, je, kaže to sliko. Se ta slika sicer podere v času cesarja Jožefa II., ki je te velike 50 plus minus kmetije razdelil na 4 dele in imamo potem kmetije 12,5 hektarjev velike. In če greste gledati danes te kmetije, so približno tako velike. Sam sem, ko sem se pripravljal na doktoriranje iz področja zemljiške gospodščine Negova, sam sem na terenu to zadevo preverjal in se ta zadeva povsem dobro pokriva. Tako da, jaz bi rekel, vse čestitke, sem zelo vesel, da se je nekdo iz mojega domačega kraja tega lotil in seveda, ne vem, najverjetneje je Borut Holcman težko kaj pove, jaz sem drugače zemlje Čolan, Janko iz Lokavca. In seveda sem tudi kot otrok doživljal Hrastovec in pa seveda zavod Trate. Seveda, spet s tisto famoznostjo, ne? Tukaj bi vas mogoče malo dopolnil, ko ste rekli, da zapirati. Ne? Tako kot je liberalizem, pa potem njegovi otroci vse tja do realsocializma, hotel izbrisati zemljiško-gospodski sistem s tem, da ga je negativistično v družbi prikazoval. Ne? Tako se je ta zadeva zgodila tudi potem čisto, bi rekli, kar odslikala se je z ljudmi, ki so bili tako ali drugače izločeni. Ne? To so seveda, mi smo rekli kar norci, umovoljni, ne? Ampak ljudje s posebnimi potrebami. To je danes znan izraz. In tako kot so gradove jemali kot nekaj, kar je bilo izključevalnega, kar je bilo tako ali drugače negativnega do okolja, tako so sedaj obrnili in rekli tisti, ki so zdaj v okolju negativni, jih pa zapremo za te gradove, za te zidove in smo za te rešili. Toliko bi jaz mogoče čist nekrat. Ja, še. Moj ime je Rajko Muršič, jaz sem delal etnografsko raziskavo Bog Truva na Tratah v 90-ih letih. In moram reči, da eno od bizarnih izkušenj tistega časa je bila ta, da dejansko nisem nikoli vstopil v to inštitucijo, res je ta zaprta. In še ven potem, pred nekaj leti sem prvič vstopil spod na dvorišče samega gradu. Ljudje so pa marsikaj pripovedovali seveda o tem prostoru. Ena od stvari, ki mi ni tretirano jasno, je bilo tudi to, da so prirejali recimo 50-ih letih kar precej domačih dramskih iger in nekatere so bojda organizirali tudi v spodnjem gradu, bolj takrat, ko se vedal, ko sem vrtega do leta 56, če me spomin nevara, ko so odporili potem oziroma preveregili to zadevo v norišnica, če lahko uporabim ta izraz. Tiste, kar se meni zdi izjemno pomembno pri razmišljanju oziroma pri načrte, ki jih imamo v tej naši skupnosti o te vrste kulturni dediščini, ki mu rečemo gradovi, je to, da v njih na nek način lahko zajamčimo neko novo življenje, ki ga vdahne, ki ga lahko vdahne samo lokalna skupnost. Že takrat, ko sem delal na terenu v 90-ih letih, so padale takšne drugačne ideje. Eno od tistih, ki je mogoče bila najbolj meni osebno blizu in zanimiva, je da da bi naredili v tem kratu muzej rock'n'rolla, slovenski muzej rock'n'rolla, ker se mi še vedno zdi seveda del celotne zaslove, tako kot je zdaj da predstavljeno. Ampak tisto, kar je mogoče najpomembnejše, treba reči to, država smo mi, vsi skupaj, in država ima dolžnost, da nekaj naredi in da posluša seveda pobudam lokalne skupnosti. To se mi zdi izjemno pomembno. Meni je seveda popolnoma vseeno, je to ministrstvo za kulturo, je to ministrstvo za
družino, socialne zadeve in kaj še? Enake božnosti. Enake božnosti si nekaj malo razširjeno, ne? Ponovem, ne? To podoma je relevantne, država je skupna, država mora imeti neskupne temelje, ki omogoča koliko toliko zgledno in normalno preživeti lokalnih skupnosti. Zdaj ne govorim se o tem, kakšne so božnosti sami lokalnih skupnosti pri tem, ampak države, ki vendarle nadzoruje velik del na to vrstnega dogajanja. Če se pokaže lokalna pobuda, je normalno pa še vsak način podpreti, v skladu s tistimi smernicami, ki jih da na eni strani Zavod za varovanje kulturne dediščine, na drugi strani pa seveda pričakovanje lokalnih skupnosti. Najslabša od vseh možnosti je seveda tista, o kateri ste govorili prej, da se pač grad nahaja na seznamu tistih, ki jih je mogoče odpraviti. Ne? Ker če se pojavi nekdo, ki bo imel kapitalski interes za nabavo tega gradu, prav gotovo ne bo to v interesu ne lokalne skupnosti, ne države. Mogoče so samo dva stavka temu zraven. Ti gradovi, ki jih imamo mi, so nekoč živeli od lokalne skupnosti. Seveda liberalizem, pa dva, sploh pa druga svetovna vojna, pa je tem gradovom vzela to ekonomsko izhodišče. Namreč zemlja se je razkosala, ni več gradov, ni več tistega, če rečemo, dominikalnega, gospodovega. In seveda jasno zdaj te zidove zdrževati je skoraj včasih nemogoče. Ne? Ampak nekaj pa je, okolje pa je s temi gradovi živelo. Zdaj, seveda bi bilo treba samo tem okoljem dati to vsebino, ki jo pa zdaj vi dajete in jaz mislim, da tu ne bi smel biti problem. Evropa pa je tukaj odprta in dobra praksa, jaz mislim, da je zelo dobra praksa, je vzhodna Nemčija. Pojdite si pogledati, kaj so vzhodni Nemci naredili od padca Berlinskega zidu. Kaj so bili sposobni obnoviti v svojih gradovih, kakšna so njihova mesta. Sam sem bil zdaj v zadnjem, tako reči, v treh mestih. Eno je Wittenberg, eno je... to se pravi južno od Berlina, oziroma med Berlinom in se vseeno. Glavnem... Halle. Ne, ni Halle, više gor je. Ta del proti bolne, tem smeru. Se vseeno. Glavnem ta majhna mesteca, ne, sploh skrbijo za Oranđevce, Oranija. Ne, oni tukaj najdejo noter, to ne moreš verjeti, kakšne vsebine ponudijo. In kaj je najbolj zanimivo? Ljudje so to pripravljeni plačati. Prideti tja, jesti, si pogledati zadevo in vam prodajo, pa rečem, ja veste, na tem stolu pa je sedel cesar, ta in ta. Pa bojo tisto prišli gledati in bojo tisto plačali. Mi smo še nekak v neki, ne znamo tega naučiti. Ali pa nas je sram, kaj pa vem. Ampak treba si to pogledati, res. Okay, zato pa tudi organiziramo tako krogli, da se take ideje tudi začnejo prožiti okrog in da se začne tudi bolj javno govoriti o gradovih in njihovi usodi oziroma prihodnosti. Kot vidim, je v bistvu Cmurek kar dost razprave spodbudil več kot prejšnji gradovi, ampak na nekem trenutku moramo vse zaključiti. Jaz bi se vsem trem najlepše zahvalil, ker so prišli in malo osvetlili ta, bi rekel, kljub vsemu malo pozabljeni grad v slovenskem prostoru. Upam, da bo res zaživel. Upam tudi, da bo deležen še v nekem doglednem času tudi neke znanstvene obdelave, ne? Neke take interdisciplinarne, ker gradiva je veliko očitno tem tudi. In upam, da bo res to raziskovanje zgodovine bi se vsekakor vključil tudi v prihodne vsebine gradu. Tako da, jaz bi današnje srečanje zaključil in vas povabil potem še na naslednje srečanje, ki bo zadnje pred temi počitnicami. Ta okrogla miza je nastala na pobudo lokalne skupnosti in naslednja bo tudi, namreč očitno so te okrogle mize razbudile zanimanje, sicer so se oglasili iz Litije. Tam je tudi eden takšnih pozabljenih dvorcev, ne, precej velik, ampak propadajoč žal, dvorec Ponoviče. In bomo konec maja predvidoma
gledali tudi, predstavili tudi zgodovino in prihodnost dvorca Ponomiče. Hvala lepa.